Pozdravljeni, dragi otroci, starši in vsi, ki nas spremljate. Bližamo se koncu meseca maja in prav tako tudi koncu naših šmarnic. Naslov današnje zgodbe je Čudodelna svetinja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Polonini babici se je izpolnila želja. Odšla je na romanje v Lourdes. Tam je 3 dni preživela v družbi z Marijo. Priporočila je vsakega člana družine in domov se je vrnila polna vtisov. Pripovedovala je o potočku, ki ima posebno moč in koliko ljudi je tam, še posebej bolnikov. Babi je vsakemu izmed nas z romanja prinesla Marijino svetinico. To je medaljonček, na katerem je na eni strani podoba Marije in na drugi strani podoba 12 zvezd, 2 src ter križa in črke M. Ko mi je v roke dala svetinico, sem si jo dobro ogledala. Babi, pa veš, kaj pomenijo podobe na svetinici? Vem, to so mi razložili v Lurdu. Povej nam. Babi je začela razlagati. Na sredini je Marija brezmadežna. Okrog nje pa je napisana molitev. O Marija, brez madeža spočeta, prosi za nas, ki se k tebi zatekamo. Marija stoji na planetu Zemlja in ga brani pred hudičem, ki ga predstavlja kača. Na drugi strani 12 zvezd predstavlja 12 apostolov in s tem cerkev, črka M, prepletena s križem, predstavlja povezanost med Marijo in Jezusom. 2 srci pa Marijino in Jezusovo srce, ki ima ta moč ljubezni, ki se popolnoma razda. Koliko pomenov ima ta svetinica, tega pa res nisem vedel, je rekel dedi in se babici zahvalil za tako bogato darilo. Pravijo, da ima taka svetinica lahko moč, da dela čudeže. Babi je na romanju srečala slovensko sestro Jasno, ki je povedala o resničnem dogodku v eni izmed dežel, kjer je delovala kot misionarka. Delala je v eni izmed mnogih sirotišnic. Tam je bil 10-letni deček, ki so ga starši zapustili, ker ga niso mogli preživljati. Dečko je bilo zelo težko, ker ni mogel živeti starši. Vsak večer je molil skupaj sestro Jasno. Nekega dne mu je podarila svetinico in mu zaupala o njeni čudežni moči. Deček je svetinico vzel in začel z njo moliti. Skoraj 2 leti je vsak dan molil svetinico v roki in njegova edina prošnja je bila, da bi ga starši prišli iskat in bi spet živeli skupaj. In res. Po 2 letih so ga starši prišli iskat in spet so zaživeli kot družina. Danes je ta deček duhovnik in sestra Jasna se kdaj pa kdaj sreča z njim. Vedno ji reče: "Sestra Jasna, če ne bi bilo vas in Marijinega čudeža, jaz danes ne bi bil duhovnik, ampak brezdomec na cesti in brez vsakega dostojanstva." Danes vsem ljudem razlaga o Marijini ljubezni in moči zaupanja vanjo. Max je poslušal zgodbo in takoj podvomil. "Misliš, da se to res zgodilo? Ni to samo zgodba." "To je resnični dogodek," je resno rekla babica. Dedi pa je vprašal: "Mar nisi že sam občutil, kako ti Marija lahko pomaga?" "Sem," je odgovoril Max. "Potem pa verjemi, da se je to res zgodilo in da ima ta svetinica moč, da dela čudeže." Max je svetinico pospravil v žep in šel ven igrat košarko. Tako, to je bila današnja zgodba. Vaša naloga pa je, da preberete zgodbo o nastanku čudodelne svetinice, ki bo objavljena na spletni strani. Tudi jaz imam svetinico tukaj pri sebi in vam jo še od blizu pokažem. Tako, na eni strani je Marija in okrog nje piše: "O Marija, brez madeža spočeta, prosi za nas, ki se k tebi zatekamo." Stoji pa, ne vidi se dobro, ampak stoji na svetu in pod nogami ima kačo. Na drugi strani
pa lahko vidite črko M in križ, okrog 12 zvezdic in čisto spodaj še dve srci. Kot je bilo zapisano v zgodbi. To svojo čudodelno svetinico nosim sabo, se nikoli ne vem, kdaj se lahko zgodi kakšen čudež. Tako, zdaj pa bomo zmolili samo še sveti angel. Sveti angel, varuh moj, bodi vedno ti z menoj, stoj mi noč in dan ob strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Slava očetu in sinu in svetemu duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj vselej in vekomaj. Amen. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Adijo!